Z lanskim februarjem se je v občinah Postojna in Pivka pričela temeljita obnova zastarelega vodovodnega distribucijskega sistema, ki bo po napovedih zagotovila učinkovito in zanesljivo infrastrukturo za oskrbo s pitno vodo. Glede na občutljivo kraško območje, na katerem se nahajamo, predvsem pa glede na dotrajanost dosedanjega sistema, bo nov vodovod občanom zagotavljal kakovostnejšo oskrbo s pitno vodo. Zaradi novih tehnologij in objektov ter posodobitve cevi bodo vodne izgube bistveno manjše, zmanjša se bo vpliv dejavnikov, ki so doslej ogrožali pitno vodo, obdelava vode bo kakovostnejša in bolj zanesljiva, javna infrastruktura pa bolj razvejena, zato bo voda dostopna tudi nekaj dodatnim uporabnikom. Na območju obeh občin se bo namreč hidravlično izboljšalo več kot 53 km obstoječega vodovoda in dogradilo 8730 metrov novega vodovodnega sistema s pripadajočimi objekti. 6 vodohranov, 4 črpališča oziroma predčrpališča, 2 zajeti vode, 2 vodarni, 1 pretočna celica in 1 regulacijski objekt. Projekt celovite ureditve vodooskrbe v obeh občinah znaša kar 36,5 milijona evrov. Za izvedbo celotnega projekta imajo izvajalci na voljo 1065 dni, od tega 690 dni za gradnjo, torej do marca leta 2018. Projekt se preveša v zadnje polletno obdobje izvajanja. 15. junija so namenu predali obnovljeno vodarno in zajetje Korotan pri Orehku. Odprtje vodarne Korotan za naše omrežje pomeni to, da bomo imeli v bistvu rezervni vodni vir, s katerega bomo lahko dobavljali vodo občanom Pivke in Postojne. Predvsem je tukaj, sicer bo vodarna delovala ves čas, ampak predvsem je tukaj mišljeno, če se neke težave pojavijo na vodarni malni, da lahko ta del, v bistvu, ki ga imamo teh nekaj ur, podaljšamo s tem, da oskrbujemo z neoporečno pitno vodo za vse občane. Zagotavljal bo do 20 litrov vode na sekundo, služilo pa bo tudi kot rezerva, če se karkoli zgodi glavnemu vodnemu viru v malnih. Občutljivost površja, kjer se nahajamo, je v svojem nagovoru poudaril tudi dr. Franci Gabrovšek iz Inštituta za raziskovanje Krasa, ki je pojasnil pomen dostopnosti in kakovosti vodnih virov ter vsa prizadevanja, ki jih vlagajo v raziskave, da bi oskrbo s pitno vodo še dodatno izboljšali. Ta projekt je v celoti, traja 3 leta, začel se je lani, trajal bo še 2 leti. V tem prvem letu smo postavili monitoring tako rekoč na vseh vodah, ki bi lahko potencijalno bile nekako prispevale k novemu ali pa rezervnemu viru, kakor hočemo. Ne. V bistvu smo že nekaj točk določili, kamor se naše raziskave trenutno osredotočajo. Skratka, te meritve že obdelujemo, ker imamo že leto stalnih zveznih meritev, vseh fizikalnih, kemičnih parametrov vode. Zdelali smo tudi že prve računalniške modele, kako ne bi se te vode pretakale in z njimi si pravzaprav pomagamo potem dejansko razlagati, kaj se dogaja v podzemlju in tudi pomagamo si pri oceni, kako izdatni, pa kako mogoče ogroženi so ti viri, ki jih bomo. Tako da projekt, moram se pohvaliti, da kar dobro teče in sem prepričan, da bomo v teh naslednjih 2 letih prvič ne samo znanstvene rezultate, ki so seveda po drugi strani pomembni, saj projekt sofinancira Agencija za znanost, ampak tudi praktični, se pravi dejansko
Mislim, da bomo končali z neparimi lokacijami, kjer bomo imeli relativno dobro ocenjeno, kakšno količino vode bi lahko dobili ter kako to vodo ščititi. Je povedal dr. Gabrovšek in izpostavil prednosti in slabosti kraških vodnih virov. Pri Krasu dobra stvar je ta, ne? Če imate nek kraški masiv, se vnotr v njem samo organizira sistem kanalov, ki vam vso vodo zdrenira v nekaj točk. Zato so kraški izviri tako izdatni, nikjer druge nimate izdatnih izvirov. Slaba stvar je pa ta, ne, da seveda ravno zaradi teh kanalov in ravno zaradi te, mi ne vemo, kje teče voda. Posod drugje lahko približno ocenimo, kako voda se pretaka. V Krasu žal ne, razen če jamarsko ali pa potaplaško ne raziščemo teh kanalov. In zato je zelo nepredvidljivo, kam voda teče, torej če imamo nekje neko onesnaževalo, ki ga spustimo, dejansko največkrat ne vemo točno, na kjer izvir bo šlo, dokler na isto mesto, naprimer ne, iz istega mesta ne sledimo vodo. Ne. Torej, to je slabo. Druga slaba stvar, je, zaradi katerega so te vodonosniki ranljivi, je to, kar sem že prej omenil, da vam lahko ena voda, ki se infiltrira v tla, pride do izvira že in onesnaževalo, pride do izvira že v nekaj urah, lahko vam pa to onesnaževalo tiči nekje v Krasu tudi več let, 10 ali pa celo do 1000 let. Ne. In je vedno potem tam kakor grožnja, ki čaka, da ga nekaj spere proti izvirom. Ne. Skratka, zelo pazljiv je treba biti na celem območju. Ko gre za morebitno onesnaženje, so oprezni tudi v javnem podjetju, ki upravlja s pitno vodo. To mi zadeva tako Poček kot tudi to hnojenje, ker smo tudi že takrat opozarjali, še preden se je dogajalo, že 3 leta nazaj in takrat smo imeli tudi težave z bioplinarno z Ilirske Bistrice. Mi v bistvu zdaj za te zadeve na Počku je dejstvo, da zdaj vaje potekajo in glede tega, mislim, da smo se vsi enotni, da se tega ne želimo v našem okolju. Isto, predvsem isto velja tudi za nas. Da pa ne bomo samo čakali, imamo trenutno en nov projekt, ki teče usporedno z gradnjami vodarna, za katerega smo tudi kandidirali za evropska sredstva in to je projekt iskanja novih vodnih virov. Ravno danes smo si ogledali lokacije, kjer bi bili, se pravi, iščemo lokacije za črpanje vode nad vsemi temi zadevami, se pravi nad Počkom, na območju Javorniku, potem nekaj na Pivškem delu pri Paličkem jezeru in tako naprej, da bi nekje najdli neko točko, kjer bi lahko črpali vodo in jo distribuirali v mreže, se pravi bi imeli še nek dodaten rezerven vodni vir. Vsekakor, tako izdaten kot je Malni, je zelo majhna verjetnost, da bi ga dobili, ampak kar bomo dobili, pa vseeno nekaj je, da bomo vsaj nekaj vedeli, kaj lahko pričakujemo. Spremljamo pa tudi, delamo razširjene analize ves čas tudi na območju Malno, ker se bojimo, da ne bi kakšnih plivov, da ne bi spočka, ker tam vemo, kaj vse se je našlo v teh analizah, da ne bi to nekako prišlo do naše vode. Moram pa povedati, da zdaj za enkrat te bojazni ni. Nismo zaznali ničesar povečenega, ampak kot je povedal doktor iz Inštituta za raziskovanje Krasa, ne, smo na Krasu in kapljica vode lahko stoji nekaj ur, lahko stoji nekaj let, lahko nas čaka pa jutri, da pride. Ne. Tako da zato se bo pač potrebno še zmeraj boriti, žalostno, ampak tako je pač dejstvo. Na Kovodu redno izvajajo analize vode. Mi vsakodnevno delamo analize vode, sicer na biologijo in pa določen del kemije. Enkrat mesečno pa izvedemo razširjeno kemijo, se pravi, da lahko ugotovimo vse, kaj je v vodi noter, tudi tiste snovi, ki so bile takrat omenjene. Za enkrat moram reči, da ni bilo niti spremljali, pač delamo tudi analize za nazaj in nismo zaznali, da bi bile katerakoli snov v vodi povečena. Jaz upam, da bo tudi tako ostalo. V obnovljenem zajetju Korotan je bila izvedena vgradnja novih potopnih črpalk v vodnjak zajetja, rekonstrukcija gradbenega objekta ter zamenjava strojnih in elektroinštalacij in povezava z novim objektom za pripravo vode. V obstoječem obnovljenem objektu nekdanje črpalnice so izgradili manjšo vodarno, kjer za čiščenje vode uporabljajo ultrafiltracijo s predhodno delno obdelavo vode ter dezinfekcijo z minimalnim dodajanjem natrijnega hipoklorida s prečiščeno vodo za potrebe zagotavljanja kvalitete vode pri njenem transportu. Objekt je v celoti avtomatiziran in vključen centralni telemetrijski sistem. Vodarna in zajetje sta priključena na novo zgrajeno trafo postajo tik ob objektu.
Za rezervno napajanje v primeru izpada električne energije bo ugrajen dizel agregat. Urejena je tudi zunanja ureditev z mrežno ograjo, asfaltnimi površinami in urejenimi zatravljenimi površinami. Sedemnajsti junij je bil po celi Sloveniji velik praznik ljubiteljev in ljubiteljic muzejev. Potekala je namreč poletna muzejska noč. Obeležili so jo tudi v Notranjskem muzeju, kjer so se posvetili predvsem mineralom in kristalom s poudarkom na cerkniškem diamantu. Torej, cerkniški diamant je le popularno ime in to niso pravi diamanti, pač pa so to kremenovi kristali. So pa svetovna posebnost. Pravimo, da so biterminirani kremenovi kristali sedimentnega tipa. Kristali ponavadi rastejo na neki podlagi, zato imajo izrazito izdelano za samo en zaključek, ne? Rastejo pa ven kot kopuča iz nekega masivnega kremena ali materiala. No, cerkniški diamanti so pa nastajali na nek poseben način, nastajali so v majhnih votlinicah v bituminoznih dolomitih, ki jih najdemo tu pa tam in recimo na cerknici ali okolici cerknice, na slivnici se najde take primerne bituminozne dolomite. Tu je morala biti še, so morale biti plasti še kremena, torej rožencev in zaradi določene tektonike na določenih prelomnih conah so bili ti roženci potopljeni, prekristaljeni in pa so potem v teh votlinicah dobili tako res biterminirano obliko, zaključeno na obeh straneh. In to se je dogajalo zelo redko, kdaj znani so iz Amerike, iz Karpatov, no in cerknica je na tem gemološkem zemljevidu tudi znana kot nahajališče teh tako imenovanih cerkniških diamantov. V naravi je cerkniških diamantov veliko, vendar je do njih težko priti. To je odloženo globoko, mislim, globoko ali plitvo v zemlji. Če imamo srečo, jih najdemo na krtinah, ko krti to vržejo ven iz zemlje ali pa na sveže preoranih njivah. Sicer je pa tega v naravi verjetno še veliko, je pa res, da treba ta nahajališča dobro poznati, kajti tega ni povsod, ampak samo na ozkih prelomnih conah, kjer so bili zagotovljeni vsi pogoji, da so lahko nastajali. Na priložnostni razstavi pa si je poleg cerkniških diamantov mogoče ogledati še bogato zbirko drugih mineralov. No, seveda ti cerkniški diamantki so večinoma majhni. Kot je že pred par stoletji rekel Hake, ki je opisoval te cerkniške diamante, rekel, redko kateri je večji od lešnika. Da bi bila razstava malo bolj pisana in bolj celovita, smo predstavili predstavitev razvrščanja mineralov v Sloveniji, tako da imamo vse večje predstavnike teh skupin. Predstavljamo zlasti kalcit, to seveda vemo, da je kalcit je mineral, ki gradi naše apnence in seveda razne oblike kremena, ki so seveda tudi pomembne za kristalografijo. Na razstavi se je mogoče ogledati tudi zbirko in fotografije mineralov, katerih del je prispeval zbiratelj Jože Pristevec. To počnem kar že s temi minerali kar enih 10 ali pa že več let. Vmes sem tudi malo manj nabiral, pa malo več, pa kakor je bilo na zdaj zadnje čase so bila Slavko tam malo, so bila na Slivnici pa na teh nahajališčih tle okolj, tako da pa so našla to skupno točko, da smo postavili to razstavo skupno. Iskanje mineralov ni preprosto. Ponovati treba kopati, ne. Razen na Slivnici, če po kakšnem dežju recimo voda zdare te steze, tam se najde kakšen košček, ampak to so redki recimo, ne. Na drugih nahajališčih je pa to treba kopati tudi do pol metra ali pa še več globoko. Pa ponovati so tako, da nekje ni nič, pa so pa v eni plasti, recimo 50 cm se nahaja, pa spet ni nič. Ne? In pol je treba pač ugotoviti, kje je ta plast in se to počas. To je ena taka luknja, recimo ne vem, pol kvadratnega metra, to traje kar nekaj ur, da se to lepo odkoplje pa pregleda, pa pol je treba to vse nazaj zasut, lepo zaglihati, ponovat pol posujem kakšne vejce gor, pa kakšno travo, tako da se lahko, mislim, da se normalno nazaj zaraste. Ni lepo, da se puša te luknje odprte, a ne, ker pač koplješ tam v gozdu, ampak gost tega gozda je in lastnika, ne, in nabira tudi dovoreten, da je to razkopan, ko pride. Pa te kristale, seveda, ki jih prineseš domov, je treba najprej jih operem v vodi, na grobo, pol jih tako vsadzga posebej pogledam, kjer je dober za zbirko, tisti, ki so slabi, ki so od kruški, pa to imam posebno posodo za njih, jih spet ločim po nahajališčih.
pa te večje recimo operemo tako s krtačko narahlo, pa imam pa tako ultrazvočno kopel in jih tam noter do konca operem. Pa se pa seveda to posuši, pa trajen časa, da to postavim v takele škatle noter. Kar je pa tudi blik delano. Vem, da sem eno škatlo in nimam gle na razstavi, samo v škatlo zlago 16 ur. V Notranjskem muzeju so cerkniški diamant prepoznali kot dragocenost, ki povezuje obe sosednji občini, Postojnsko in Cerkniško. Otvoritev današnje razstave, ki se upada s poletno muzejsko nočjo, smo pa skoristili tudi za srečanje dveh županov, postojnskega župana in župana gospoda Ruparja iz Cerknice, kajti vendarle razstava o cerkniških diamantih ne more mimo cerkniškega župana. In danes smo imeli lepo prijetno srečanje s predstavitvijo in obema županoma smo podarili precej lepe primerke cerkniških diamantov. Mateni vasi so v petek odprli pro bono zobno ambulanto, ki je danes že prijela prve paciente. Nastala je na pobudo zobozdravnika dr. Želimirja Božiča in v sodelovanju občin Postojna ter Pivka, Centrom za socialno delo Postojna in Slovenske filantropije. Pro bono zobna ambulanta je namenjena občanom občine Postojna in Pivka, ki si sami ne zmorejo kriti stroškov teh osnovnih zobozdravstvenih storitev, hkrati, ker bo pa delovala pod okriljem Slovenske filantropije, bodo upravičenci tudi tujci, ki so pri nas prosilci za mednarodno zaščito in pa tisti migranti, ki imajo že dodeljen status in tudi potrebujejo te storitve. Ambulanta je pričela z delom danes, zaenkrat pa je težko napovedati, koliko uporabnikov bo upravičenih do storitev. Težko je podati oceno, kakšen bo odziv. Zaenkrat načrtujemo skupaj z obozdravnikom dr. Božič Želimirjem, da bo ambulanta odprta vsak ponedeljek do poldne. Potem bomo pa videli, kaj nam bo praksa prinesla in koliko bo dejansko teh upravičencev. Glede na prošnje za izredno denarno pomoč pa se ocenjuje, da ni malo takih, ki si zobozdravstvenih storitev ne morejo privoščiti. Mi se kot družba zelo radi hvalimo, kako napredujemo, kako nam je dobro in pomalo pozabimo na eno skupincu, pa nezanemarljivo majhnu, katerima su iz razno raznih razloga prikrajšane marsikatere dobrine. Med njimi je prikrajšana tudi pravica do zdravja. Tu so tudi zobozdravstvo, ne, zobozdravstvene storitve. In to je bio jedan od razloga, ko sam dosti krat opazoval doktora Dopliharja, on je nekako uzor u temu, da tudi jaz poskusim vse eno malenkost dati in nuditi tim ljudem, ki nisu zmožni finančno to si privoščiti. Prostori so, vesel sem, da so še uporabni in korisni, pa tudi sam, če delaš, slediš stroki in tudi na kraju krajeva se počutiš sam bolj koristen. Slovenska filantropija pa bo napotila tujce, ki so prosili za mednarodno zaščito in migrante, ki ta status že imajo. Kot človek, kot državljanka, kot zdravnica in kot predsednica Slovenske filantropije zares hvaležna vsem ljudem in institucijam, ki so pomagali, da se lahko vzpostavi taka ambulanta. To je velika stvar, ker mislim, da ne samo zaradi potreb, ki jih imajo ti ljudje, ki nimajo možnosti, nimajo denarja, da bi si plačali usluge zdravstvene, ampak gre tudi za nekaj širšega. Namreč v tem našem svetu, kjer je toliko nepravičnosti in egoizma, na eni strani razmeroma veliko denarja, na drugi strani pa veliko ljudi, ki živijo v hudih stiskah, se mi zdi taka dejavnost kot neka protivtež negativnim dogajanjem, temu, čemu rečemo neoliberalna ideologija in dogajanja. Skratka, meni se za naš prostor to zdi velika stvar. Še enkrat, ne samo zaradi tistih, ki bodo pomoč prijemali, ampak zaradi primera, vzora za ves slovenski prostor. Ambulanta v Mateni vasi bo druga pro bono zobozdravstvena ambulanta v Sloveniji. Finančno sta ambulanto podprli tudi občini Postojna in Pivka.
13. junija so na pobudo Centra za inovativnost in razvoj, ki deluje v okviru regionalne razvojne agencije Zeleni kras, že drugič organizirali Dan inovativnosti na zelenem krasu. Želimo si spodbujati spremembe na vseh področjih, ne glede na to, ali gre za majhne izboljšave ali za nove in opazne izdelke, storitve, rešitve. Tako enim kot drugim je namreč skupno, da zahtevajo odprtost duha, radovednost in vedoželjnost. To pa so tudi lastnosti, ki so potrebne za uspešnost tako posamezniku kot skupin, je povedal magister Boštjan Požar, direktor regijske razvojne agencije Zeleni kras. K organizaciji dogodka pod sloganom Naredimo drugače, ki so ga izvedli v Pivki, je pristopilo 9 organizacij. Postojnska območna zbornica Gospodarske zbornice Slovenije je podelila priznanje 4 najboljšim inovacijam primorsko-notranjski regiji. Zlato priznanje so podelili Kovinoplastiki Loš iz Starega trga pri Ložu za vratno zaporo Automatik. Kovinoplastika Loš je prijela tudi srebrno priznanje in sicer za razvoj posod za pomivalnike brez vmesne termične obdelave. Prvo bronasto priznanje je šlo v roke podjetju Izoterm Plama iz Podgrada za Plamacel embalažno folijo. Drugo bronasto priznanje sta prijeli samostojni inovatorki Nataša Frank Barbiš in Barbara Frank iz Ilirske Bistrice za hišico igračo To zmorem, ki najmlajšim pomaga pri pridobivanju veščin za vsakdanja opravila. Na gospodarskem forumu organizacije območne zbornice Gospodarske zbornice Slovenije svoje poglede na inovativnost predstavil direktor Postojnske jame Marjan Batagel. Postojnska izpostava AJPES je odprla vrata in poleg informacij o svojih storitvah povabila na predavanji o registraciji SP-ja in DO-ja ter upisa in novosti za sobodajalce. Na območni obrtni zbornici Ilirska Bistrica so zainteresiranim predstavili inovativne pristope pri ohranjanju domače in umetne obrti. V cirkniškem Necu so promovirali Vem točko ter idejo o osebnem in profesionalnem razvoju podjetnikov in razvojnem napredku njihovih podjetij. Predstavile so se inovativne nevladne organizacije, ki aktivno sodelujejo v programu regijskega stičišča nevladnih organizacij Boreo, nevladniki s potencialom. Sodelovala sta tudi Urada za delo Postojna in Ilirska Bistrica, območne službe Zavoda za zaposlovanje Koper. Postojnski območni zbornici Kmetijsko-gozdarskega zavoda Nova Gorica so organizirali oglede 3 inovativnih kmetij. Podjetniškem inkubatorju Perspektiva pa so pripravili pogovor s Tadejem Črnjivcem, ustanoviteljem podjetja IPRC, ki deluje na področju intelektualne lastnine. Matija Stražišar in Tilen Podboj, dijaka 3. letnika strojništva na šolskem centru Postojna, sta praktično usposabljanje opravljala v Kataloniji v mesecu Ripol. V bistvu v podjetju so najo seznanili s strojem, ki zapakira po 15 čajnih vrečk v eno škatlo in jaz sem mogla ta stroj izpopolniti, rešiti težave, ki so jih oni opažali pri tem stroju. Recimo, da sta šle po 2 vrečki nahkrat skozi senzor, se pravi za podjetje je bilo s tem v zgodbi, ker bi toliko več čajnih vrečk prešvercalo v bistvu v škatlo, ali so se pa kje zatikale na teh hočih trakih. Dijaka sta podjetju s svojimi idejami pomagala do boljšega delovanja. Konstruirala sva en nastavek, ki se ga pač postavi na stroj in pač to posredovala v računalniški obliki. In ko sva se mi odpravila domov, so nama sporočili, da je ta naprava pač v redu, jo bo poslali v izdelavo. Nekatere stvari so pa tudi midva že izdelala na teh strojih, ki so bili dosti enostavni za uporabo. No. Proti koncu tedna sta fanta izkoristila čas za raziskovanje Španije, njun delovni dan pa je izgledal takole. No, zjutraj sva vstala ponavad ob 7 in lepo počas pozatrkovala. Potem sva se pa s kolesi, ki sva jih dobila v podjetju, odpeljala do tega podjetja, zato so potrebovala kakšnih 7 minut, kaj tazga. In tam sva, ko sva dobila že svoje ključe, se pravi na kartice, sva šla direkt do delavnice. In tam sva pač nadaljevala s delom, ki sva si ga pustila od prejšnjega dne, recimo. Bila sva prepuščena precej, v bistvu mogla sva si sama najti delo, ampak nam je to kar uspevalo. Ob enih sva imela malco, tu sva v glavnem hodila v nekam, kjer so se v bistvu v avlo, v kateri so kuhari se učili kuhati in so mu dobili take bolj specialitetne jedi. Sicer pa, ja,
ob dveh sva se vrnila na delo in še dve uri delala. Imela sva 7-urni delovnik plus 1 uro za kosilo. Na izmenjavo sta se prijavila predvsem zaradi novih izkušenj in utrjevanja jezika, a sta se na koncu odločila, da odideta v špansko govorečo državo, kljub temu, da se v Sloveniji učita angleščine. Tle smo imeli tudi tečaje španščine na začetke, ne? In ti so bili zelo kratki tečaje, ene 3 tedne, po enkrat, po 2 urci tečaj. In tu moram reči, no, malo je sicer pomagalo, ima druge probleme, je, ker tam so govorili katalonsko, ne špansko. In, govorijo predvsem malo angleško, moraš se znajdeti v bistvu med tistimi ljudmi, ki ne govorijo angleško. Mamljivo je slišati, da odideš v tujino in si praktično sam svoj gospodar. A Tilen in Matija sta priznala, da sta naletela na kar nekaj preizkušenj. Vira so bile bolj, kako se znajdeti sam. Ne? Zdaj, dobro je bilo, ker sva bila dva za primer, ne? In sva tako lahko združila moči in se več znajdla. Ne? Recimo, bilo je treba skuhati večerjo in pač sva se dogovorila, en je znal kuhati, en je znal pomivati bolj. Ne? In recimo, tist, ki je znal kuhati, je kuhu, en je pa drug pa pomival. Ne? In je bilo veliko tega timskega dela. Ne? Potli drugi problemi so bili seveda pisanje bloga, ker ni bilo interneta. In sva mogla hoditi pač po lokalih, da bi dobila internetno povezavo. Ne? In problem od drugih, ko bi rekel človek, snaži se, ne? Znajdi se, ker pač noben drugi nam ne bi pomagal, noben ne bi mogli kakšna domačina prašati, ki angleško ne znam, in dva ne znava katalonsko in se je bilo treba znajdati. No. Pravita, da sta v enem mesecu pridobila ogromno znanja, vendar ima je praksa prinesla tudi... Verjetno predvsem potrpežljivosti, iznajdljivosti, recimo se z internetom pa s temi čajnimi zadevami. Pa seveda moraš biti pogumen, da mislim, recimo včasih si morda česa nisem upal, ampak moraš pač to narediti, greš, narediš. In je končano. Dijaka bi praktično usposabljanje v tujini priporočila tudi drugim. Na vprašanje, zakaj sta se za takšno izkušnjo odločila sama, pa sta dodala. Predvsem zato, da bi pridobil čim več izkušenj. Sicer tudi v Sloveniji so podjetja, v katerih bi veselim delal, ampak v Španiji je pa sploh recimo treniraš angleščino. To je bila v bistvu ena odlična doživljenjska izkušnja, bi rekel. In pač takih, to v bistvu skoraj bi si uporeč, da je bilo plačen dopust. No. Presenetite najbližje z izbranimi fileti skuše, ki jih odslej poiščite v novi embalaži. Odlična riba vedno pri roki. Delamaris. Thank you.